Живее, какво сте? Данас съм Мамбоказо, какво наси катале северни си с акрилими барвами и на малбонто да говоря о тем, какво забрисуват акрилини барви да добимо таке липе приходе. Преди да начнемо, пач само слико, ба само ще мечкам основа о тем, кай рабмо за забрисуване акрилиних барв. Рабте е такле чопич. Тали кога имам јас е в бисо чопич за мейкап. Зе обставио пач прав таке врсте чопичи, пач ка се прав наменени за сликање. Ако пач сварис чисти исти ко те, озрам, им пач велик дражино. Тога се вам пач брз плача купа те, јас сам, тега сам купувам у Теди, мислам да сам там неке 2 евра. И углавно тоа бомо правили да бомо пач акрилне барве лепо, да бомо лепо забрисали преходе. Фан е да имате рецимо 2. Ker pač, tako ka zabrisujete polse, čez čas se tukaj nabere barva in ga je pač treba očistiti in je pač fajn, da medtem ga se ta suši, da lahko že drugega uporabljate. Potem se, naslednja stvar je, akrilne barve se sušijo zelo hiter. In to je velikrat pol problem, da se posušijo še preden jih lahko lepo zabrišemo. Sicer pri te sliki tega nisem uporabil, ker je pač tukaj mehna in sem lahko delil hiter. Sploh tako pri kakšnih večjih pa, pač je to bolj problem. V glavnem, če se vam barva prehiter suši, je samo na vsak tog časa malo špricate z vodo. In samo da veste, tukaj ne bo kar vsaka šprica v redu. Mora biti taka, da res tako čist tako nadrobno razprši vodo, jaz uporabljam tole. Bom dal tudi link v opis. V glavnem mora biti tako, da ko špricate, upaj da se kaj vidi, v glavnem, da se sploh ne vidijo posamezne kapljice vode, ampak da res tako čist nadrobno razprši. Zdaj, ta ni pač prav idealna, ker v mestu tudi pride kakšna taka večja kaplja vode. Ampak pač, to je najboljši, kar sem najdel do zdaj, tako da. Zdaj, lahko pa tudi kupite razne take medije, ki jih zmešate z barvo, da se potem pač bolj počas suši. Tretja stvar pa je še platno, kako uporabljate. Fajn je, da je čim bolj gladko, ker boste tako pač najlažje dobili te lepe prehode. Zdaj pa kar začnimo. No, vedno, ko slikate, je fajn, da imate zraven še fotografijo tega, zato da si lahko pač z njo pomagate. Jaz bom danes uporabil tole, kaj je z Pixabaya. Bom dal tudi v opis link do te določene fotografije in tudi do Pixabaya in ostalih spletnih strani, kjer lahko dobite zaston fotografije, za katere imate pa vse pravice, da jih uporabite pri slikanju. Ker pač ne morate uporabiti kar vsako fotografijo z interneta, ker ste nekašte pravice in pač boljš da ne. No, zdaj pa kar začnimo. Najprej sem tole platno mečkano pošpricil z vodo. In to mi je tudi pol kasneje pomagalo, da se barva ni tako hiter sušila. Zdaj sem pa vzel modro barvo in jo zelo razrečil. In pač si sama tako skiciram, kje bo kaj. Pač tukaj lahko seveda uporabite tudi recimo svinčnik ali pa pač tako rak tudi izpustite. Zdaj pa začnem nanašati barve na nebo. Tukaj se sploh nič ne obremenjujem s prehodi, pač to bomo pol kasneje izobrisali. V glavnem samo nanesem barve tam, kjer hočem, da so. Torej tam na zgornji del modro. In tam, kjer hočem, da je pa severni sit, tam pa tole drugizno zeleno. Tu dam tako več otenkov. Sploh tukaj na teh zelenih delih. Dam tako nekje tako bolj svetlo zeleno, nekje dam bolj temno, pa nekje še malo modre. Tako da pač imamo več barv. In zdaj, če se vam tukaj barva začne že sušiti, pač v tej fazi mečkam na vsak tog časa malo popršite z vodo, da jo ohranite dlje časa mokro. No, zdaj pa začne zabrisovati, torej vzamem tale čopič in ga takole premikam v vse strani, da te prehode med barvami zabrišem. Tukaj ta čopič držim res tako zelo narahlo in res ne pritiskam sploh na platno, tako da se res samo konice čopičev dotikajo platna. Mi zdaj tako, sploh če delate na večjih slikah, pol čez čas čopič ne bo več tako dobro zabrisoval. To samo pomeni, da se je pač že nabrala preveč barv in da ga je pač treba očistiti, ne. Drugače pa tukaj uporabljam suh čopič. Čopič mora biti čist suh, da pač, ker če ni, ne bo sploh v redu deloval. Tukaj pa nanesem še malo barve in tudi to bom pol zabrisal. In zelo pomembno je, da ko zabrisujete, da pol, ko ste zadovoljni z rezultatom, pač nehajte zabrisovati, da ne zabrisujete pol še kar v tri krasne. Zato, ker pač, če ne se vam barve že preveč začnejo prelivati eno v drugo in pač izgubite kontrast in to pa ni ok. Tako da je pomembno, da se ustavite, pol, ko ste zadovoljni. Potem sem tole posušil,
Zdaj pa na suho podlago nanesem še malo svetlo zelene. In zdaj tukaj, če s tem čopičem probam zabrisati, ker je pač ostalo suho, pač ne gre več. Tako da sem vzel pač tisti čopič, ki sem ga, ta manjši čopič, in pač s čistim vlažnim čopičem pač zabrisal prehode te svetlejše zelene. No, zdaj tudi tam na spodnjem delu nanesem še malo zelene, tako, ker sem jo malo razredčil, da je bolj prosojna. Posušim. Tukaj za sušenje uporabljam tole grelno pištolo, lahko uporabite tudi fen za lase. Ampak v glavnem pomembno je, da ko uporabljate ali to grelno pištolo ali fen, karkoli, v glavnem, da imate dovolj stran od platna. Zato ker, če to date preblizu, pol barva kar tako, pač naredijo se taki mehurčki, ki pol, pač ki se jih ne morete pol znebiti, pač ne pride lepo. Tako da je pomembno, da imate to dovolj stran od platna, sploh če uporabljate grelno pištolo, ker pač je še to bolj vroča. No, zdaj sem tukaj začel delati tele gore, najprej sem samo z modro naredil tako podlago, zdaj pa v bistvu uporabljam samo črno in belo, da pač naredim gore. In pač, ko slikate, ne rabite imeti prav vedno vse take lepe zabrisene prehode. Včasih pač rabite take bolj ostre prehode, tukaj pri teh gorah, tukaj, kot vidite, pač sem najprej hotel imeti take zabrisene robove, ampak mi ni bilo všeč, mislim, se boste videli, k tem gorah sem se vračal na vsake par minut. Ampak šele pol na konc, ko sem pa naredil bolj ostre robove, šele takrat sem bil pol zadovoljen. Zdaj, da sem spodaj naredil sneg z belo in dodal sem še malo modre. Zdaj pa naredim snežinke, mislim, ne snežinke, zvezdice. Tako da vzamem tak trd čopič in zmešam belo akrilno barvo in vodo. Fajno, da tako najprej na eni drugi podlagi malo testirate. Potem pa sem si z enim papirjem ten spodaj tist del zamaskiral, seveda prej sem ga posušil. Zdaj pa takole z lopatko takole podrgnem po čopiču, da s tem špricnem malo te bele barve dol z njega in tako dobimo pač zvezdice. Tudi pač pol, ker na čopiču že malo zmanjka barve, dobimo še take malo manjše. In potem sem se vrnil k tem goram, pač kot sem rekel, skoraj cel video sem v bistvu samo te gore delal, ker nisem bil zadovoljen. In šele pol na konc, ker sem pustil malo bolj ostre robove, šele pol sem bil zadovoljen. Tako da pač ne rabite imeti vedno vse lepo zabrisene prehode. Včasih pride boljše, če niso. Potem sem še te zelene dele še malo posvetlil. Torej, pač belo barvo sem zelo razredčil in jo nanesel na nekatera mesta. In zdaj, pol sem pa ta čopič očistil in z njim zabrišem to belo barvo. Zdaj bom pa začel s tehniko, ki se imenuje glazing. Ker v bistvu nanesemo tako zelo prosojno oziroma razredčeno barvo, torej da se čez njo vidijo tudi tiste spodne plasti. In na ta način sem kar precej potemnil tale sneg, sem nanesel modro in še tako, ko sem zmešal zraven še malo črne, da je bilo malo bolj taka sivo modra. In pri tej tehniki je tudi fajn, ker pač je ta barva še mokra in če vam ni všeč, lahko enostavno tako obrišete dol, pač samo tako z vlažnim čopičem malo podrgnete in v bistvu s tem lahko odstranite. Malo sem modra nanesel tam še čez gore in tudi tukaj na nebu sem nanesel sploh tam čez tiste zelene dele, še malo zelene, malo modre, tudi mečkam črne. V glavnem bar, in tako, ko imamo več plasti barve eno čez drugo, s tem dobimo veliko bolj globine. Pač sploh s to tehniko glazing dobimo res zelo veliko globine. Potem tukaj sem dodal še pikico rumene. In potem tudi tam na zgorem delu neba bom dodal še malo črne. Tako da bom še malo potemnil. In tukaj v bistvu samo pač nanašamo barve eno čez drugo, dokler nismo malo zadovoljni. In pač več plasti, kot naredimo, več globine bo imela slika. Tako da pač tudi zaradi tega je pomembno, da delamo po plasteh. Tudi tukaj, kad delam ta glazing, najprej sem nanesel tako bolj, pa še sem naredil eno plast, posušil, pa še malo in tako postopoma temnil. Tukaj sem spet pri teh gorah. V bistvu tukaj sem še pol, ko sem nehal snemati, sem pol še nekaj še popravil, da sem bil pol zadovoljen.
pa tukaj še malo potemnil tam zgornji del s črno. In še malo tukaj lepo popravim te gore. Potem sem, kar sem to posušil, sem še malo modre nanesel čez. In je bila slika končana. Tukaj jo lahko zdaj vidite še v malo boljši svetlobi. In zdaj bi vam pa še rad pokazal tole sliko, ki je pa v bistvu narejena na zelo podoben način. Pač tudi je severni sin, pač ta je sicer malo večja. Ampak tudi tukaj sem uporabil to tehniko, da sem tistega zabrisovanja štopičem. Samo tukaj sem potem še svetlejšo zeleno naredil tako še malo takih potez štopičem, da sem pa hotel, da se vidijo. Ampak drugače pa narejeno na zelo podoben način. Bom dal pa v opisu tudi link do tele slike, kjer sem pokazal, kako narediti tako malo bolj abstrakten severni sin. Ok, upam, da vam je ta slika všeč, če vam je, prosim, lajkite ta video, naročite se na moj kanal, če se še niste, in če imate kakršna koli vprašanja, mi jih lahko napišete v komentarje. In se vidimo v naslednjem videu. Čau!